27. september je svetovni dan turizma. Ob tem dnevu so mestna občina Ptuj, Zavod za turizem Ptuj in turistično društvo Ptuj na mestni tržnici pripravili zanimiv program. Svetovni dan turizma vsekakor glede na to, da smo turistično mesto, je zelo pomemben dan, ker globalni svetovni dan lahko vsaka destinacija razume po svoje in letošnja tema na svetovni globalni ravni je vključujoč turizem in res je, cilj turizma bi moral biti, da ima čim več ljudi dobrobiti od njega in tu ima vse predispozicije, da lahko lokalno prebivalstvo turizem res zame kot tisto panogo, od katere lahko ima veliko število ljudi dobre in pozitivne učinke. Prireditev je zajemala predstavitev ptujskih turističnih ponudnikov in lokalnih kulinaričnih dobrot na stojnicah, nastop otrok vrtca Ptuj, predstavitev projekta turističnega vodiča po Ptuju za otroke, koncert pihalnega orkestra Ptuj in podelitev priznanj turističnega društva Ptuj za najlepše odsvetličene hiše na Ptuju in v okolici. Celoten program je sestavljal mozaik zgodb ob svetovnem dnevu turizma. Za tako turistično mesto kot je Ptuj, seveda je prav, da se praznuje ta praznik in da se takrat izpostavi tudi tiste dobre plati turizma. Gotovo gre za najbolj pomembno gospodarsko panogo, ki v Sloveniji zaposluje dobre 4% delovnega osebja, se pravi okrog 35 tisoč ljudi in tudi Ptuj lahko gradi na turizmu svojo prihodnost. Moram reči, da kljub covidnim časom je letošnje leto nekoliko boljše po statistiki, tudi na Ptuju, več obiska, tudi iz tujine. Seveda pa so vsi gostinci in prenočitvene, bom rekel, destinacije pod hudim pritiskom v teh časih. Ampak kakorkoli, COVID bo minil in Ptuj bo živel naprej in seveda moramo razvijati turizem. Strokovna komisija je podala ocene za najlepše odsvetličene hiše na Ptuju in v okolici. Turistično društvo Ptuj pa je tradicionalno ob svetovnem dnevu turizma podelilo priznanja. Tokrat so imeli 23 nagrajencev. Občutki turista, ki prihaja v nek kraj, so tisto, ki ga potem nagovori, da pride še kdaj. In v urejenem okolju, ki ga opazi tako na privat zemljišče kot na javnih površinah, je tisto, kar daje pozitivna doživetja, seveda ob vsej ostali gostinski, kulinarični ponudbi in turistični ostali kulturni dediščini, ki jo na Ptuju srečajo. Skratka, turistično društvo, ki je bilo na Ptuju ustanovljeno predhodno prvo društvo, 1886 je bilo olepševalno društvo, ki je ravno s tem namenom bilo ustanovljeno in to tradicijo skozi stoletja zdaj gojimo naprej in vsako leto ob tem svetovnem dnevu turizma izberemo, komisija gre okoli, pogleda, potem pripravimo spisek in ob svetovnem dnevu turizma to podelimo. Na prireditvi so javnosti prvič predstavili turistični vodič po najstarejšem mestu za otroke, ki ga je Zavod za turizem Ptuj izdal v sodelovanju z vrtcem Ptuj. Novost iz vrtca dejansko je ta, da smo mi bili pobudnik, da je danes Zavod za turizem izdal vodnik za otroke in družine. In osnova pa je naš projekt Doma sem ob reki Dravi, ki smo ga izvedli lani mesec, oziroma v lanskem šolskem letu, meseca maja, ko smo želeli spodbuditi družine k aktivnemu preživljanju prostega časa in spoznavanju kulturnih znamenitosti v mestu in pa naravnih danosti. Opisali smo različne točke in ob vsaki točki je potem tudi namig za aktivnost in to je bila tudi ideja, ki je bila zelo dobro sprejeta in dejansko Zavod za turizem bo to zdaj ponujal družinam, turistom, ki bodo prihajali na Ptuj. Izdali smo nov turistični vodič za Ptuje, ki je bil osnovan na podlagi njihovega projekta Živimo ob reki Dravi in zdi se nam super, da lahko na tak način sodelujemo z institucijami, ki so v lokalnem okolju. Potem je del programa tudi predstavljajo pa seveda turistični ponudniki Ptuja in tudi vse izobraževalne institucije. Ključno seveda je, da v prihodnosti dobimo čim več kakovostnih kadrov, ki bodo radi delali v turizmu. Pač to je res ena posebna panoga, ki mogoče ni toliko poznana po dobrim plačilom. Čilo ima pa eno izvrstno, bi rekla, prednost, kar pa je stik z ljudmi, stik s svetom in to je tisto, kar bi tudi želeli, da mladi nekako prepoznajo in tudi se odločijo za delo v tej panogi.
Ptujski turistični delavci in ponudniki lokalnih kulinaričnih dobrot so se predstavljali na stojnicah. Kot prvo sem zelo ponosna Ptujčanka in vedno se rada udeležim prireditev, ki se dogajajo na Ptuji, ker se mi zdi, da če vsi skupaj stopimo, bo ta pestra ponudba turizma na Ptuju še bolj bogata in mislim, da vsak lahko pripomore k temu pestremu dogajanju na Ptuju. Na Ptujski turizem gleda kot korak naprej v razvoju, v druženju in v našem druženju, druženo hotelirjev, gostincev in vseh, da se tudi družimo na taki dan in da imamo prihodnost. Mislim, da smo nepogrešljivi člen Ptujske turistične ponudbe, predvsem zaradi tega, ker zajemamo ogromno nekih lokacij, tako na Ptuju kot tudi v Ormožu, ki seveda obogatijo dodatno celotno destinacijo, ko jo turist obišče. Danes smo prinesli s sabo tudi en muzejski artefakt in sicer enega predhodnika današnjega opekača za vaflje iz 18. stoletja, ki lahko potem vidite, da je zelo, zelo lepo tudi okrašen, da so malo lepše vaflje. Ptuj je turistično mesto, ki ima velik potencial. Je, mi se lahko gremo več zgodb. Ne? Imamo od vinske bogate kulture, kulinarike, do, kot že rečeno, arheoloških izkopanin, ki bi jih bilo treba primerno predstaviti. Potem imamo, ne vem, iz različnih obdobij, srednji vek, Rimljane, tudi novejšo zgodovino, marsikaj imamo za pokazati. Trenutno najbolj obiskan Ptujski grad, seveda pa bi lahko še s kako dodatno zgodbo, z kakim nekim dodatnim naporom prinesli še kako dodatno stvar, ki bi bila obogatitev za naš turistični, pač tisti neko dodano vrednost, da bi turistom in ne samo, ne govorim samo o tujih turistih, jaz bi predvsem si želela, da bi Ptujčani bili najprej turisti v svojem mestu, da bi si ga pogledali pobliže, da bi se spoznali za njegovo zgodovino in da bi jo nekako tudi potem drugače razumeli in verjetno razumeli, kako tudi drugo stvar in bili najboljši ambasadori, ko grejo kam drugam. Razstavljavci in turistični delavci so nam podali svoj pogled na prihodnost ptujskega turizma. Turistična prihodnost Ptuja je zelena, je v zgodovini in v predvsem v individualnem, drobnem turizmu, v majhnih družinah in ne več v velikih skupinah. Jaz mislim, da se mora Ptuj pri svoji ponudbi zanašati predvsem na to svojo zgodovinsko plat, ker resnici na ljubo smo ena destinacija v Sloveniji, ki je najbogatejša na tem področju. Sicer mislim, da nam manjka predvsem promocija, kot recimo Bled, ki si je naredil pač tako reklamo, da je zelo uspešen, nam tega manjka. Ne? Drugače pa je predvsem zgodovina, kultura, neka butičnost, majhnost, ampak vseeno širina, ne, ponudbe. Ja, ohranjanje te stare tradicije se mi zdi, da je zelo pomembna in mislim, da to tudi naši gostje cenijo in jih to tudi zelo zanima. Zato kar le obujajmo te stare spomine. Veliko deležnikov se na Ptuju ukvarja s turizmom in išče tudi nove poti za njegov razvoj. Turizem je ena od srednjih panog, okoli katere se mi tudi osredotočamo z velikim številom prireditev, z ogromnim potencialom tudi v naši kulturni dediščini, v arheologiji in še čem. Je seveda to en tak pomemben datum. Danes nam je malo vreme zagorlo, zato mogoče malo slabši obisk, si želimo, da bi bil v prihodnje bolj obiskan. Je pa tudi bistvo na pobudo večjih svetnikov, tudi ponudnikov in vsega. V prihodnjih tednih bomo tudi eno tako bolj neformalno debato upravili na to temo, ker vseeno se mi zdi, da se moramo poenotiti tudi na Ptuju, kaj se želimo, kam gremo, kje vidimo tiste naše prednosti in potem seveda to prednostno naslavljati, zato da bomo naš Ptuj postavljali še na kakšen zemljevid več. Jaz verjamem, da imamo že veliko narejenega, ampak prostora za napredek pa vedno obstaja veliko. Mestna občina Ptuj in turistično društvo Ptuj sta v sklopu svetovnega dneva turizma pri Minoritskem samostanu na Ptuju namenu predala obnovljene turistične table. Gre za tri table, na katerih so zapisi o uspehi Ptuja za najbolj urejen kraj, uspehu Ptuja kot svetovnega zmagovalca na mednarodnem tekmovanju mest narodi v razcvetu in spisek povratenih mest Ptujem.